Danes nahajamo na kmetiji Medved in sicer tukaj na Travniku. V sodelovanju z strojnim krožkom Dravsko polje bomo imeli predstavitev. Prav tako so stroji vsi in traktori last kmetije Medved Antona. Predstavili bomo kosilnike, obračalnike, zgrabljalnike in pa trosilnik hlevskega gnoja. Danes bomo predstavili kosilnice delovne širine 3,40 m frontno z zagnatilnikom prsnim, potem stranskim opetjem tudi delovne širine 3,40 m, prav tako z prsnim gnatilnikom, stransko kosilnico 3,80 m, se pravi centralno opetje brez gnatilnika, stransko za hribovite terene delovne širine 3 metrov. V predstavitvi bodo tudi obračalniki 815 delovne širine 8 metrov z 8 vrtavkami in pa zgrabljalniki. Zgrabljalniki bodo dvorotorski delovne širine 6 metrov, tako imenovana kača, potem bo delovne širine 4 rotorski 12 metrov in pa pick-up zgrabljalnik delovne širine 9 metrov. Kako ste zadovoljni s sipovimi stroji? Tudi samih imam nekaj doma. Kaj bi vi izpostavili, kaj odlikuje sipove stroje? Glejte, jaz že kmetujem 40 let. Nikoli drugih strojev nisem imel kot sipove. Opažam, da se je neprimerno izboljšala kvaliteta, dizajni. Dizajni, mi smo promotor njihovi in tudi z nami se posvetuje, tako da jim kar nekaj novitet predlagamo in jih tudi upoštevajo. In upam si trditi, da so primerljivi z evropskimi stroji in z svetovnimi. Kajti njihov trend, njihova izdelava, njihove dizajni so se v zadnjih 10 letih bistveno spremenili, izboljšali in so šli z visokimi produkti na trg. Drugač pa je naša kmetija že vse leta sipov promotor in tudi imamo sipove stroje. Vse, nikoli, nikdar nismo imeli drugih kos, drugih obračalnikov in tudi drugih strojev. Sedaj imamo 3,40 m koso čelno, 3,40 m bočno, pajaka 8,15 m in pa zgrabljalnik 12-metrski. Z temi stroji smo zelo zadovoljni, kajte vse skozi imamo kvalitetno pokošeno travo, kvalitetno brljeno in krma je zelo kvalitetna, pomeni zelo čista. S to koso, ki smo jo sedaj nabavili, ni več zemlje prisotne in je primerna ta krma bistveno bolj za krave mlekarice. Prednost pri tem je, da če je krma čista, ni mitotoksinov in potem seveda je tudi krma bolj ječna. Pomeni posledično manj bolezni, manj stresa pri živalih. Predvsem je to pomembno v te poletni obdobji, kjer se silaža pregreva, je tudi to povzročitelj, da je toliko bolj silaža konzervirana, toliko bolj zdržljiva. Predvsem je to pomembno pri proizvodnji mleka to, da se izloči s tem somatske celice, posledično tudi mastitisi. Zdravje vimenov je bistveno bolj zdravo in pa seveda tudi vpliva na parklje. Parklje pa vemo, da je pri krave moznici najbolj pomemben dejavnik. Če krava ni zdrava, bolana na parklju krava ni mobilna, ne gre jesti, če ne gre jesti, tudi ne gre v robota na možo in seveda potem je treba to kravo takoj zdraviti. Pick-upe imamo od 2,5 m delovne širine do 3 metrov pa 3,5 m. Prednost teh je, ker so spredaj, se pravi, da so nekako vlečeni pred traktorjem in ni tukaj nobene umazanije, kajti tudi traktor same krme ne povozi. Možnost zgrabka je levo ali desno, potem lahko imamo tudi kombinacijo še zadaj 5 metrov, se pravi je skupna kombinacija, če imamo čelno in zadno 9 metrov. Prav tako je možnost odlaganje krme ali vse skupaj na sredino, ali levo ali desno. In pa danes bo predstavljen 9-metrska kombinacija, ker se odlaga krma prav tako lahko na sredino, en zgrabek ali levo ali desno, potem po dva zgrabka. Imamo tudi službo, kjer delajo te teste primerjalne in se vidi, da je res nečistoče veliko, veliko manj samega pepela, samih kamenčkov, da tega ni pri teh pick-up zgrabljalnikih.
Če se navežem naprej, trosilnik hlevskega gnoja danes ne bo v predstavitvi, samo prikazanje, ker danes pač imamo odkos, se pravi zeleno travinje. Imamo tudi od 3,5 ton pa do 5 ton recimo za hriboviti teren, široki kolotek, nizko težišče in potem 1,8, 7, 8, 10 ton in pa 2,8, kakor je danes predstavljen 12 in pa 14 ton skupne mase. V 2008 smo šli graditi novi hlev in smo gradili ročno molžo oziroma molžo ribja kost. Potem smo pa 2019. leta posodobili razširili hlev, kjer smo dogradili za mlade telice in pa za čakajoče krave, breje krave, seveda dodali smo tudi robotsko molžo. Z robotsko molžo smo dosegli to, da se krave molžejo 2,6-krat na dan, s tem smo pa tudi povečali mlečnost. Pa dodali smo tudi robotsko krmljenje. Robotsko krmljenje zaleli sodobnim robotom, kjer on 24-krat na dan gre po jaslih, posname jasli, koliko so jasli prazne, tisti del obrok doda. Moram poudariti, da je do procent natančnosti takšne mešanice je težko ročno narediti oziroma z drugimi stroji. Vaša kmetija je značilno to, da si pomagate, se pravi, da sodelujete s sosedom tudi pri nakupu strojev. Mi smo pred 4 leti šli v skupno naložbo z bližnjim kmetom, kjer smo te stroje v skupni naložbi skupaj kupili in seveda, da zdaj delamo to, en drugemu pomagamo. Mi z našimi stroji, ki smo jih mi nabavili, delamo njemu, on pa vzajemno tudi nam. Seveda to konec leta tudi poračunamo. Zakaj SIP? Vidite, da je dizajn, vidite, da je kvaliteta in tukaj smo. Če se karkoli zgodi, smo v središču Slovenije, odkoder kot se lahko pripeljete v roku 1 ure. Tudi naše servisne službe in kot mi prodajalci smo dežurni, lahko rečem, skoraj da 24 ur na dan. In vedno je nekaj, da lahko kmetu skočimo na pomoč, če se mu stroj polomi, ali zaradi njegove, ali zaradi naše krivde, dobi lahko tudi nadomesten stroj. Zakaj SIP? Ker smo slovenski. Vsi naši stroji so opremljeni za kardanom in vse posod stoji podpora službe od zadaj. Se pravi, ko vi stroj kupite, pride naša podporna služba od zadaj, vam stroj priklopi na traktor, vam svetuje, kako ravnati z strojem. Nikoli vas ne pustimo na cedilu.